Najprej imamo vprašanje glede zimskih počitnic. Slišimo, turistične delavce govorijo o izgubi 15 milijonski. Mene zanima, kakšno je vaše stališče, je trenutni sistem boljši, kot smo ga imeli, oziroma... Ne, ni. Kaj boste ministru Lukšiču predlagali, kaj bo naslednji korak? Da se vrnemo na sistem, ki smo ga imeli. Argument? Seveda pa pričakujemo, tako kot je minister bil obljubil, da se bodo naredile temeljite analize, med drugim tudi učinki v gospodarstvu, ki bodo pomenili osnovo za nadaljno odločitev. Ampak ni nobena skrivnost, moje stališče je bilo, da ostanemo pri dveh sezonah oziroma pri dveh terminih v sezoni in spoštujoče razloge, ki so navedli ministra na to odločitev, se mi zdi, da so argumenti, da se vrnemo nazaj močnejše tistih, ki jih on predstavil pri tem poskusu. Bi se navezala kar na kolegico glede enotnih počitnic, glede na to, da ste očitno že sami prepričani, da je šlo za napako, pa me zanima, če bo kdo za to napako razen gospodarstvo seveda odgovarjal. Glejte, najprej, kot sem rekel, mora pristojno ministrstvo, ki je sprejelo to odločitev, kot je bilo obljubljeno na začetku, dobiti informacije, povratne informacije o tem, kakšen učinek. Tako na učence, kot učitelje, na starše in zlasti seveda, kot ste omenili, tudi na gospodarstvo, je taka odločitev imela. In ko bomo imeli te informacije, se bomo odločali, kako velika ali sploh ta napaka je bila. Jaz sem povedal svoje osebno mnenje, menim, da bi kljub, ker mi je minister večkrat povedal za pričakovanje in zahteve staršev, nekaterih seveda, da bi bila oba termina združena v enega, da bi lahko letovala skupaj oba otroka ali več njih, skupaj starši, bomo ugotovili, kaj bo pokazala analiza. Jaz sem povedal moje osebno mnenje, mislim, da bi bilo dobro, če bi ostali pri dveh izmenah. Bo pa minister za šolstvo in šport poročal vladi in se bomo potem na osnovi tega tudi odločili. Tudi o vprašanju, o katerem ste spraševali.